Po letalski nesreči v Kolumbiji, v kateri je umrla tudi brazilska nogometna ekipa, so v Boliviji aretirali Gustava Vargasa, generalnega direktorja letalske družbe Lamia. Aretirali so 6 ljudi, med njimi sekretarja in mehanika družbe. Iz pisarn letalske družbe pa so odnesli več dokumentov, ki jih potrebujejo za preiskavo. Vzrok nesreče letala še vedno ni znan, so pa preiskovalci že takoj po nesreči dejali, da obstaja možnost, da je letalo med letom ostalo brez goriva. Znano je, da je letalska uradnica Celia Castedo, ki je dovolila let letala, pobegnila v Brazilijo, kjer je zaprosila za azil. Bolivijski uradniki so jo označili za begunko in bodo zahtevali njeno izročitev.